Ne zamudite decembra v Telemachovem videoklubu. Na Pickbox Now ekskluzivno prihaja Viaplay Select in prinaša privlačne skandinavske serije in filme. V zadnjem poglavju serije Njegova temna tvar se Lira in Will odpravita v temačen kraj ter spoznata ceno, ki jo morata plačati, da rešita svet. Gasilec Samo je najbolj priljubljena risanka o izjemnem junaku, ki najmlajše uči o pomenu sodelovanja. In še mnogo več na platformi E.ON Telemach.